Svetniki, drage svetnice, lepo pozdravljeni na 19. redni seji občinskega sveta občine Ruše. Lepo pozdravljam med nami tudi vabljene goste in sicer gospoda Blaža Kralja, Realist, ki se nam pridružil preko Microsofta, ter gospod Petro Sirc Kovačevič, projektno svetovanje DOO. Lepo pozdravljeni med nami tudi kolegi občinske uprave občine Ruše, lepo pozdravljeni tudi mediji. Iz ostalih na današnji seji ste upravičili gospod Lauro Bacin, gospa Tamara Gornjak, gospod Jernej Alt, gospa Bojana Murtič. Tako da od 18 svetnikov na današnji seji prisotnih 14 svetnikov in svetnic, občinski svet je sklepčen in lahko tudi veljavno sklepa in lahko nadaljujemo z našo sejo. Mi smo pri točki 2, pregled realizacije sklepa in potrditev zapisnika 18. redne seje. V obravnavo dajem naprej zapisnik 18. redne seje Oster z dne 18.1.2021 in o zapisniku odpiram razprave. Če ni razprave, potem predlagam, da sprejmemo naslednji sklep. In sicer občinski svet občine Ruše potrdi zapisnik 18. redne seje Oster z dne 8.11.2021, srednje prisotnih 14 svetnikov in svetnic in sprašujem, kdo je za potrditev tega sklepa. Soglasno sprejet sklep in dajem v obravnavo zapisnik sedme dopisnice Oster z dne 13.12.2021 in o tem zapisniku odpiram razpravo. Če ni razprave, potem zaključujem razpravo, seveda je prisotnih 14 svetnikov in svetnic in predlagam, da sprejmemo naslednji sklep. Občinski svet občine Ruše potrdi zapisnik sedme dopisnice Oster z dne 13.12.2021. Kdo je za sprejem tega sklepa? 13 za, kdo je proti? Nihče ni proti, sklep je sprejet. 13 glasov za. In smo pri točki 3, obravnavam sprejem dnevnega reda. Predlagam jaz sledeč dnevni red in sicer po točki 1 pričetek seje, ugotovitev prisotnosti. Po točki 2 pregled realizacije sklepa in potrditev zapisnika 18. redne seje in 7. dopisne seje. Potem po točki 3 obravnavam sprejem dnevnega reda, po točki 4 odlok o kategorizaciji občinskih cest in kolesarskih poti v občini Ruše, druga obravnava. Po točki 5 odlok o proračunu občine Ruše za leto 2022, prva obravnava. Po točki 6 sklep o potrditvi dokumenta identifikacije investicijskega projekta Pozidava zdravstvene postaje Ruše. Po točki 7 vprašanje in pobude člana občinskega sveta občine Ruše. Po točki 8 informacije o županu in občinske uprave. Glede na to, da so po sklicu seje nastopile okoliščine in da je zasedala KNBVI, predlagam razširitev dnevnega reda in sicer, da se za drugo točko in sicer po pregledu realizacije sklepa in potrditvi zapisnika 18. redne seje uvrsti točka 3, volitve in imenovanja, saj je bil ponovljen postopek iskanja kandidata za nadomestnega člana KU Ruše in o uvrstitvi nove točke in spremeni dnevnega reda odpiram razpravo. Če ni razprave, potem predlagam, da gremo na glasovanje o razširitvi dnevnega reda. Seveda je prisotnih 14 svetnikov in svetnic in predlagam, da sprejmem naslednji sklep. Občinski svet občine Ruše se strinja z razširitvijo dnevnega reda in ustreznim preštevilčenjem ostalih točk dnevnega reda. Kdo je za sprejem takšnega sklepa? Soglasno sprejet sklep in
Zdaj se gremo obravnavati celotni dnevni red, to se pravi za točko 3, za točko 2 se vrsti naslednja točka, sicer volitve imenovanja mestnega člana krajevnega odbora Ruše, ostale točke pa se preštevilcije in predlagam v sprejem naslednji, oziroma odpira razprave najprej o celotnem dnevnem redu. Če ni razprave, potem zapiram razpravo. Še vedno prisotnih 14 svetnikov in svetnic in predlagam, da sprejem naslednji sklep in sicer občinski svet občine Ruše potrdi predlagan dnevni red 19. redne seje. Kdo je za sprejem takšnega dnevnega reda? Soglasno sprejet sklep. In smo pri točki 4, volitve in imenovanje in sicer imenovanje nadomestnega člana KO Ruše. Tukaj prosim svetnico, gospodino Kukovec Stajan, za poročanje. Torej, Komisija za mandatno vprašanje volitve in imenovanja je na svoji seji s 4 glasovi za potrdila oba predlagana sklepa. Hvala lepa, odpiram razpravo. Če ni razprave, potem predlagam v sprejem naslednji sklep. In sicer občinski svet občine Ruše potrdi odstop gospe Slavice Ličen kot članice krajevnega odbora Ruše, seveda prisotnih 14 svetnikov in svetnic. Kdo je za potrditev takšnega sklepa? Soglasno sprejet sklep. In predlagam še sprejem naslednji sklep, številka 2, občinski svet občine Ruše za nadomestnega člana krajevnega odbora Ruše imenuje gospoda Ferdinanda Legata. Kdo je za sprejem takšnega sklepa? Deset za, kdo je proti? Nihče ni proti. Sklep je bil sprejet. In smo pri točki 5, odlok o kategorizaciji občinskih cest in kolesarskih poti v občini Ruše. Druga obravnava, tukaj prosim za poročevalca, gospoda Blaža Kralja, ki se nam bo pridružil preko videokonference. Gospoda Blaža Kralja ne moremo dobiti, zato prosim za poročanje kolega občinske uprave, gospoda Antona Zmanerja. Pozdravljeni. Država je v letu 2018-2019 sprejela tri predpise, in sicer zakon o evidentiranju dejanske rabe zemljišč in javne ključne infrastrukture, potem pravilnik z enakim naslovom, pa metodologijo za evidentiranje tudi za enako naslovo. Namen tega, teh treh dokumentov je bil, da so občine v Sloveniji, tudi država za državne ceste in tudi slovenske železnice za železniško omrežje evidentirajo dejanski potek te infrastrukture. V konkretnem primeru za naše občine to pomeni, da se dejansko evidentira dolžina poteka občinskih cest in tudi gabariti teh cest. K tej nalogi smo pristopili na tak način, da je bil izdelan z strani zunanjega izvajalca, je bil izdelan elaborat, ki je bil poslan za potrditev direkcije za infrastrukturo. Od njih smo pridobili pozitivno mnenje na vse točke, torej gre za nekatere odseke, ki so se skrajšali, nekatere odseke, ki so se podaljšali, potem za evidentiranje dejanskega poteka cest in za tiste odseke cest, ki so bili na novo kategorizirani. Ti odseki pa so tisti, ki so dejansko danes že v uporabi, so že ceste, tudi so v lasti občine, ampak pač niste bile zajete v kategorizaciji. To pomeni, da zaradi
zaradi teh novih, novo kategoriziranih odsekov ni nobenih niti finančnih, niti pravnih posledic za občino. Tu je zelo nakratko, če ima kdo kakšno vprašanje. Pardon, hvala lepa. Prosim za stališče najprej odbor za gospodarstvo in gospodarske javne službe, gospod Popelnik. Lepo zdrav, do 47 članov na seji smo bili vsi za to, da se tak sklep sprejme. Hvala lepa, še prosim stališče statutarno-pravne komisije, gospa Irina Kukovec-Sajan. Ja, tudi statutarno-pravna komisija je 4 glasovi za potrdila predlagani sklep v zapisniku oziroma v stališčih odbora in komisij pa je napačno naveden odlok, teda to je prosila, če se popravite. Je navedena koncesija za graditev obstoječih žičniških naprav na mesto odloka o kategorizaciji cest. Hvala. Hvala lepa, se pravi odlok je zdaj v drugem branju, po 30-dnevni razpravi na njega ni bilo, nobenih pripomb. Na zadnji je bil seveda ta odlok sprejet leta 2001, kasneje popravljen v letu 2000 oziroma dodelan v letu 2010, z njim pa v bistvu usklajujemo stanje z dejanskim stanjem. Tako da odpiram razpravo. Če ni razprave, potem predlagam, da sprejmemo sklep. Seveda je na seji prisotnih 14 svetnikov in svetnic in predlagam, da sprejme naslednji sklep in sicer občinski svet občine Ruše sprejme odlok o kategorizaciji občinskih cest in kolesarskih poti v občini Ruše. Kdo je za sprejem takšnega sklepa? Soglasno sprejet sklep. Hvala lepa. In smo pri točki 6, odlok o proračunu občine Ruše za leto 2022, prva obravnava. Tukaj prosim kolega občinske uprave, gospoda Boštjana Petka za poročanje. Predlog proračuna za leto 2022 je pripravljen v prvi obravnavi. Izhodišče za pripravo predloga proračuna vsekakor predstavlja vsako leto podatki, ki jih posreduje ministrstvo za finance. Mi namreč strani ministrstva za finance prejemamo izračun primarne porabe občine, izračun dohodnine in sredstva uravnotežene razvitosti občin in to so ti ključni podatki, ki nekako narekujejo prihodkovno stran proračuna. Zagotovo najpomembnejši parameter za pripravo proračuna predstavlja povprečnina, ki je z zakonom za izračun proračuna Republike Slovenije za naslednje leto znašla 645 evrov in nekako ta znesek predstavlja izhodišče za določitev dohodnino in primarne porabe občine, ter na drugi strani finančno izravnavo, koliko občini finančno izravnava pripada. Občine Ruše v letu 2022 in v naslednjem letu finančno izravnava ne pripada, namreč dohodnina dosega kvoto primarne porabe. Drugi pomembni parameter oziroma dokument je proračunski priročnik za pripravo občinskih proračunov. V tem dokumentu so priloženi tudi globalni makroekonomski kazalci in ti ekonomski kazalci se potem vključuje pač na tisti deli proračuna, kjer jih je potrebno vključevati. Tu je recimo predstavljeno rast BDP-a, rast plač, inflacije in tako dalje. Če pogledate samo finančno strukturo proračuna, vidite, da je na prihodkovni strani proračun, predlog proračuna težak 13,7 milijona evra. Na odhodkovni strani 16,030998,40, torej dobrih 16 milijonov evrov in se k proračunski porabi prištevamo odplačila starih najetih kreditov, ki znašajo nekaj manj kot 400 tisoč evrov, pridemo do skupne proračunske porabe skoraj 16,5 milijona evrov in
v primerjavi z predlogi proračuna oziroma sprejetimi proračuni preteklih let vidite, da je ta proračun bistvene obsežnosti in tako na prihodkovni kot na odhodkovni strani. Samo primerjava prihodkov pokaže, da na skupinah davčni prihodki, nedavčni prihodki, kapitalski prihodki in prejete donacije ni nekaj bistvenih odstopanj z proračuni preteklih let, se pa odstopanje pojavi v skupini transfernih prihodkov, kjer imamo v primerjavi z preteklimi proračuni bistveno večje kot predvidene prihodke. Zakaj? Enostavno zato, ker je tukaj kar nekaj projektov, za katere bomo pridobili evropska sredstva, v pretežni meri pa seveda gre za projekte, ki so že bili potrebni na občinskem svetu. Zdaj, če se spomnite, ko smo obravnavali predlog rebalansa, oziroma ko je v potrebovanju rebalansa številka 2, je bilo že uvodoma povedano, da se v predlog rebalansa za leto 2021 že vnašajo projekti, ki bodo seveda bistveno povečevali proračunsko porabo v naslednjem letu. Takrat smo dodali energetske sanacije občinskih objektov. Zdaj, torej na prihodkovni strani, v skupini transfernih projektov, pričakujemo sredstva za naslednje projekte, in sicer za celovito energetsko sanacijo javnih objektov v lasti občine Ruše. Torej, ta projekt je bil že potrjen na občinskem svetu in je tudi bil že z rebalansom številka 21 vnesen v načrt razvojnih programov. V letu 2022 se začne praktično ta projekt tudi izvrševati in postopek z koncesionarjem v tem trenutku je že v teku. Naslednji projekt, ki ga je potrebno omeniti, je tukaj nadaljevanje odvodnjavanja in čiščenja odpadne vode. Tukaj so torej del kohezije, torej ruski del in aglomeracija Bistrica. Zdaj, to so tudi že stara projekta, zdaj v zvezi z tem projektom je treba omeniti to, da se oba dva projekta že v tem trenutku izvajata, da pa seveda obstaja težava pri dele, ki je prijavljena na kohezijo, ni kljub temu, da smo torej podatke in prijavo na kohezijska sredstva že podali, mi v tem trenutku še vedno nimamo torej odgovora na našo vlogo, oziroma naša vloga uradno še ni bila torej zavržena, oziroma da bi rekli, torej, da ni torej odobrana. Tako da zdaj torej, zato ta projekt ostaja v proračunu za 2022 in zagotovo v enem delu bo potrebno seveda tukaj nekaj tega dela projekta izvesti. Tretji projekt, ki ga bi omenil, je ureditev trga v Ruša. To je projekt, ki je bil začet z rebalansom proračuna. Občinski svet je tudi o tem projektu sklenil posebni sklep o tem, da se investicija prične, smo pa za ta projekt pridobili sredstva ministrstva za kulturo. Edina težava, ki se pri izvajanju tega projekta pojavila, je ta, da smo naleteli pri zemljskih delih oziroma pri izkopavanju na človeške skelete, kar pomeni, da je bilo potrebno same investicije ustaviti in pretekli tedni so ta kostja bila odstranjena, tako da so zdaj izpolnjene pogoje, da se investicija nadaljuje. Tako da zdaj ta investicija je zagotovo v celoti prenesena v leto 2022. Seveda pa je potem pri tem potrebno omeniti tudi to, da je pa tudi vir financiranja podaljšan v leto 2022, kar pomeni, da je bil podpisan aneks pogodbe s sofinanciranjem in pri izvajanju te investicije ne bo težav. Omeril bi se potem medobčinski projekt vodooskrbo, z tem projektom želimo kandidirati na nepovratna sredstva. Prav tako pa je na današnjem dnevnem redu projekt prizivala zdravstvena postaja Ruša. Namreč mi v tem trenutku pri tem projektu imamo že pridobljeno vso dokumentacijo, tudi gradbeno dovoljenje. V začetku naslednjega leta se namerava država objaviti javni razpis za podelitev sredstev za prizidave k zdravstvenim postajam in mi torej imamo praktično pripravljeno vso dokumentacijo, da se prijavljamo na javni razpis. Tako da, to so torej ti projekti, ki na eni strani povečuje skupine transfernih prihodkov, torej so financirane bodo s strani države ali strani Evropske unije in na drugi strani seveda investicijski del proračuna, ki je v primerjavi z preteklimi leti, torej bistveno obsežnejši. Za investicije se v letu 2022 namenja dobrih 10 milijonov pa pol
evrov, oziroma 65% vseh proračunskih odhodkov. Če k temu prištevamo vse izven proračunske porabe oziroma sredstva ostalih partnerov, recimo v našem primeru 2,5 milijona evrov koncesionara, ki bo vložil v energetsko sanacijo objektov, je v načrtu razvojnih programov za naslednje leto predvideno 12 milijona 880 evrov sredstev za investicije. Če si pogledamo za financirane investicije, je sestavljeno iz evropskih sredstev 3,5 milijona evrov, iz državnega proračuna 2,5 milijona evrov, ostale partnerje 2,4 milijona evrov, tukaj mislim koncesionarje v primeru projekta energetske sanacije in zadolževanje v višini 2,4 milijona evrov. Pri zadolževanju je zagotovo potrebno omeniti to, da v letu 2021 znesek, ki je bil načrtovan, ni bil realiziran. Mi torej glede na dinamiko izvajanja investicij, za katero je torej bilo dogovorjeno, da se bomo lahko zadolževali, smo torej počrpali bistveno manj sredstev. Zdaj, če spomnim, da je bil proračun na področju zadolževanja, da bo v proračunu predvideno najprej 1,9 milijona evrov dolgoročnega kredita, ki smo ga kasneje z rebalansom zmanjšali na milijon 300, smo mi te sredstva aktivirali v letu 2021 570 tisoč evrov. Tako da zdaj bistveno manj kot pa je bilo planirano. In za pokritje se ocenuje tudi ostanek sredstev na računu, ki bo precej manjšen kot v preteklem letu, ocenujemo na dobrih 260 tisoč evrov. Pri pripravi proračuna smo se zadržali, pri planiranju tekoče porabe držali načela zadržavanja tekoče porabe. Seveda razen v tistih primerih nalog, kjer to ni mogoče, recimo v naslednjem letu se pojavijo volitve, kar pomeni, da se tukaj proračunska poraba poveča, ta postavka torej je aktualna vsake 4 leta. Pojavi se nov strošek zapiranja odlagališč, pojavi se recimo financiranje spremljajca otrok s posebnimi potrebami na področju prostorske vzgoje. Tudi začnemo izvajati skupno službo na področju civilne zaščite. Izvedli bomo na področju tekoče porabe en projekt, ki se mu reče učna pot forma Viva Rusa in se nekaj drugih takih postavke, ki so v bistvu torej postavke, ki nekako niso seveda povezane z spremljanjem na dolgi rok, ampak enostavno tukaj gre za nove postavke ali pa gre za take zadeve, da je pač potrebno posamezno obravnavo pri načrtovanju. Prednostne naloge zdaj pri pripravi proračuna je seveda potrebno določiti pristop. Zdaj zagotovo najprej vključimo v proračun tiste naloge, ki so določene z zakonom, ki so določene z pogodbami in to so tiste najpomembnejše naloge. Zdaj to vključimo prvotno v proračun. Temu smo potem dodali že začetne investicije v 2021, namreč vse tiste investicije, za katere so bile že podpisane pogodbe in predobremenitve za naslednja leta, je logično torej, da če so se začeli izvajati v 2021, da se sredstva zagotovijo tudi v nadaljevanje, torej v naslednjem proračunskem letu in se te investicije zaključijo. Potem je pomembno to, da v proračunu dobijo status prioriteta, tudi tisti projekti, ki so vse financirani strani EU-ja, strani države ali pa namenskih sredstev. Zdaj, že uvodoma sem prej predstavil, kateri so ti glavni projekti, ki bodo vse financirani. Zagotovo nam je pomembno tudi priprava projektne dokumentacije za črpanje nepovratnih sredstev. Imamo namreč možnost pridobiti sredstva za hudournike, seveda pod pogojem, da pripravimo tehnične dokumentacije na tem področju. Prav tako delamo že na pripravi dokumentacije za prizidavo vrta Vorusa in letnega gledališča. Tako da ti postopki so itak bliže pričeti v letu 2021 in se torej delno nadaljuje tudi v 2022. In nazadnje, seveda program je potrebno za sklep občinskega sveta, namreč to je povezano že itak z tistimi investicijami, ki so vse financirane kot projekti iz Evrope in države in to so torej prioritetne investicije.
Mogoče se kako besedo glede participativnega proračuna. Zdaj sredstva so zagotovljena v proračunu z to opombo, da v drugi obravnavi bo pa ta sredstva zagotovljena na tistih proračunskih področjih, kamor spada. Namreč zdaj odvisno od glasovanja zdaj za kakje projekte, torej krajevni odbor oziroma pač tisti del odloča in ustrezno na to glasovanje, ki je bilo zraveno pri participativnem proračunu, bodo ta sredstva potem vnesena na proračunsko področje. Tako da zdaj torej prehajamo na predstavitev glavnih projektov. Tukaj bi poprosil torej župana, da predstavi, kateri so tisti glavni projekti naslednjega leta. Ja, se že poslom tako, da nekaj celovito predstavo. Kot veste, sem vas 4.11. so člane občinskega sveta, kako tudi predstavnike naših krajnih odborov poslala vam torej vabilo, da sodelujete pri pripravi tega proračuna za leto 2022, rok je bil do 22.11. Prejela sem izredno malo predlogov za umestitev projektov v sam proračun. Smo pa zdaj tekom leta 2021 tudi naših sejah občinskega sveta potrdili kar nekaj investicij, ali predinvesticijskih zasnov, investicijskih zasnov ali soglasi oziroma sklepi osebja, da se posamezne investicije počnejo, sprejemali smo DIPO. In vsi ti projekti so zdaj v bistvu zajeti v samem proračunu, ker seveda želimo počrpati čim več sredstev iz drugih virov, ne zgolj iz vlastnega proračuna. Imamo danes pred sabo proračun izredno investicijsko razvojno naravnan, kjer imamo kar 45% celotnega proračuna namenjenega investicijam. Zdaj, kaj so tiste največje investicije, ki so naštane v sam proračun, energetska sanacija javnih stavb. Tukaj je projekt vreden kar 4,7 milijona evrov. Potem projekt, ki se je že začel odvijati, to je čistenje in odvajanje odpadne vode. Tako v porečju Drava, kakor v sami aglomeraciji Bistrica. Potem v naslednjem letu delamo trg, urejamo trg, ki je vreden 670 tisoč, tukaj smo pridobili precej sredstev na pozivu Ministrstva za kulturo. 680 tisoč evrov namenjamo investicijam v cestno infrastrukturo, uličnim razsvetljavam. 260 tisoč evrov namenjamo vodooskrbi na vododeficitarnih območjih. 220 tisoč evrov namenjamo vodooskrbi, ki jo bomo urejali skupaj za kanalizacijo. 90 tisoč evrov imamo predvidenih v proračunu za sam most na Lodnici, kjer smo v letu 2021 končno pridobili vse dovoljenje in soglasje in se gremo v realizacijo. Poleg seveda tega pripravljamo tudi kar nekaj tehničnih dokumentacij. Tako pripravljamo tehnične dokumentacije, kjer se bojo urejala vsa področja na območju naših otokov hudournikov. In smo ena izmed 62 občin, ki bomo v letu 2023 pridobili kar 5 milijonov evrov za sanacijo teh območij. Vendar moramo sami pripraviti projektno dokumentacijo do sredine leta 2023. Tako da je nekaj sredstev namenjenih tudi za ta projekt. Tukaj je tudi denar za tehnične dokumentacije za prizidek vrta v Rušah ter projektne dokumentacije za letno gledališče v Rušah. Poleg investicij, ki jih imamo v planu, pa seveda želimo lastniško urediti nekatera območja, urediti cesta do posameznih območij, tako da imamo za nakup zemljišč predvidenih 200 tisoč evrov. Seveda pa nismo pozabili v proračunu tudi naših vsebin, nismo pozabili naših javnih zavodov, torej Rasta in Štekore. Nismo pozabili na šport, nismo pozabili na subvencije, tudi v letu 2022 bomo imeli subvencije za ureditev fasad in strehe.
v širšem prstnem jedru, zdaj smo imeli v ožjem prstnem jedru. Na razpolago bodo tudi subvencije za male čistilne naprave. Še vedno bomo izvajali projekte, kot so e-oskrba, Prostofer, nismo pozabili na naše starostnike, ne na otroke v vrtcu in na šoli, kjer smo tudi šoli namenili nekaj več sredstev in vključena seveda tudi v energetsko sanacijo javnih stavb. Tako da toliko na kratko o našem proračunu, za katerega verjamem, da bodo naši občani veseli, da bomo vse te projekte realizirali, kajti kakovo življenje in bivanje njih bo višje. In seveda tudi nas. Zdaj pa prosim za stališče odborov naprej, odbor za gospodarstvo in gospodarstvo razsluzbe, gospod Prednik. Na skupni seji odborov smo razpravljali o proračunu za leto 2022. Okoli obeh dveh sklepov je bil rezultat neodločen, to pomeni eden za, eden proti, ostali so bili vzdržani, tako da odbor ni podprl proračuna. Hvala lepa. Prosim za stališče odbora za urejanje prostora, gospod Vsak. Prav tako je odbor za urejanje prostora na skupni seji to obravnaval, prinesel je enak rezultat, se pravi ena proti ena, eden za in proti. Večina se je vzdržala in zaradi tega oba dva sklepa nista bila sprejeta. Hvala lepa. Prosim za odbor za družbeno dejavnost, gospod Krajnčević, ste vi ste? Hvala za besedo na odboru za družbeno dejavnost, ste da je z nič glasovi za in z nič glasovi proti, oba dva sklepa nista bila sprejeta. Hvala lepa. Prosim se za skupajno pravno komisijo, za središče gospa Irina Kukovec Stavin. Skupajno pravna komisija je oba predlagana sklepa s prvimi glasovi za podprla. Hvala lepa. Odpiram razpravo o proračunu. Gospod Vsak. Jaz bi rad na tem mestu predvsem pokomentiral naše glasovanje na odborih. Rad bi pokomentiral skupno sejo odborov, ker se meni zdi oseb za takšen pomemben projekt, kot je naš proračun. Bi mogli imeti več časa, bi morali se odbori posebej sestati tako za gospodarstvo, tako za družbeno dejavnosti, tako za okolje in prostor. In po postavkah nekako podrobno na te stvari pogledati. Vsi dobro vemo, da je ta seja bila najprej predlagana, že mislim, da po našem načrtu en teden prej. In rezultat vsega tega, da smo bili v neki časovni stiski, je pač ta, da na odborih te stvari niso bile sprejete. Jaz še enkrat apeliram na občinsko upravo, da takrat, ko se načrtujejo seje, da se to potem tega tudi, bom rekel, bolj držimo vsi skupaj. Danes imamo zaradi tega štiri upravičene odsotne člane občinskega sveta, zaradi tega, ker pač ljudje, nekateri tudi jaz bi mogoče danes ne mogli biti prisoten, si zaradi tega, ker se ne držimo na črtovanju sej, ne moremo svojega osebnega življenja oziroma služb urediti tako, da bi lahko bili vsi prisotni. Še enkrat apeliram na občinsko vodstvo, da se v prihodnje te seje načrtujejo in se teh načrtov tudi držimo. Toliko je tega. Drugo pa je hvala lepa. Hvala lepa. Mogoče je tudi tega načrta sej, za katerega veste spodarjamo, da je okvirni načrt in hkrati tudi moram povedati, da smo imeli pravzaprav eno sejo več. Kot jo imamo v letnem programu in po planu, ki ste ga prejeli v začetku tega leta. Vse pa poskušamo nekako res držati teh okvirjev, se trudimo, pred sabo pa imamo odloko proračuna, ki je bil res obsežen oziroma je obsežen dokument in za katerega smo precej delali, da smo ga dodelali, da je takšen, kot je danes pred nami. Ja. Replika? Ja, samo ena replika. To ravno v tem se gre.
Tudi to je obsežen dokument. Jaz se ne spomnim, koliko let jaz politiko spremljam, za proračun nikoli ni bilo skupne seje, ampak so odbori imeli posebne seje. Tako da, samo za prihodnost. Hvala. Hvala lepa, se zdaj razpravljamo tam. Gospod Belnik? Jo, pardon, gospod Marjanka, nisem vas videla. Se opravičujem. Gospod Marjanka? Izvolite. To, da je prišlo do skupne seje za obravnavo tako pomembnega akta, kot je proračun občine. In me zanima, kaj je vodilo k temu in kdo je odločil, da bo tu skupna seja, ker kot je že predsednik povedal, bi bilo potrebno sklicati posamezne odbore in da bi obravnavali tako, kot se je vedno izvajalo to delo odborov. Ne? In jaz sem res danes zaprepaščena, da je na tak način tako pomemben akt in da smo zdaj tukaj smo in me zanima, če mi obrazloži nekdo, kaj to pomeni. Ali lahko mi zdaj obravnavamo, če so odbori proti. Hvala lepa. Ja, tukaj bom jaz prosila Katjo, ker je ena. No, presenečeni smo, da je zdaj takšna razprava glede organizacije delovnih teles. Moram povedati, da v ponedeljek je bila organizirana skupna seja, ki ni bila ena izmed prvih. Smo imeli že tudi rebalanse na skupnih sejah. Organizirana je bila predvsem zaradi tega, da smo lahko zagotovili popolno zastopanost občinske uprave, ki je lahko na vsa vprašanja članov delovnih teles tudi kompetentno odgovarjala. Tako da ne morem reči, da zaradi skupne seje je bila kakršnakoli slabša, naša storitev, kako naj rečem, naše pojasnilo proračuna, tako da ne razumem zdaj tega nezadovoljstva, da bi glede skupnih sej. Še eno vprašanje je bilo, se je pravičujem. Sklepa, kar se pa tega tiče, so pa odbori in komisije posvetovalne, telo občinskega sveta in njihove odločitve občinskega sveta ne zavezujejo, tako da občinski svet lahko sklepa po svoje. Jaz bi tukaj še nekaj dodala, da so odbori v bistvu skupno obravnavali zgolj proračun, ne? Potem pa so obravnavali še ločeno ostale teme, če se namotim. In ravno iz tega razloga, kot je povedala Katja, da so bile res informacije o proračunu lahko podane od vseh torej, kolegov občinske uprave, natančno, da so bili torej lahko prisotni. Kaj morda kdo razpravlja? Najprej bi mogoče ena tehnična zadeva. Vidim, da nimamo vsi enakih vod na mizah, tako da bi predlagal drugi, da nismo diskriminirani pri tem. Hvala na stran. Jaz se ne bom toliko opredeloval okoli sklice seje, ampak se bi raje lotil same vsebine. Pričakoval sem, da bo danes, pa mogoče se bo po mojem izvajanju kakšne reakcije, burne reakcije in tako naprej na ta proračun. Namreč, ko smo v naši svetniški skupini obravnavali ta proračun, smo na prvi pogled mislili, da je to dvoletni proračun. Tako ekstremno visoke številke so se pojavile, ampak potem smo hitro ugotovili, da gre dejansko za proračun za leto 2022. Pogrešali smo v samem gradivu, da bi že v začetku bilo napisano vse tiste izstopajoče projekti, in se je bilo potrebno kar prebijati skozi gradivo, da smo nekako sestavili vsebinski del z tistimi
več ali manj vse projekte, ki jih bomo v naslednjem letu, ki jih želimo v naslednjem letu uresničiti, smo že na naših stojah že obravnavali. Malo nas je zbodilo seveda zadolževanje. Zadolževanje v vrednosti 2.400.000, ampak mi smo se na eno od stoji v letošnjem letu zavezali z sklepom, da bo to zadolževanje šlo zgolj za odvajanje in čiščenje odpadnih voda. Ko smo preleteli vse te predvidene investicije v naših projektih, v našem proračunu in ko sem šel malo pogledati programe, ki smo jih posamezne politične stranke in pa neodvisne liste predstavljali v letu 2018, nisem videl nekega posebnega razstavljanja. Več ali manj smo imeli vsi v naših programih odvajanje in čistenje, vode skrba, zdaj je nekako priletel še dodatno ta energetska sanacija javnih objektov in pa zdravstvena postaja. Most se nam zavleče nestranno predolgo in pa nov projekt je tudi vrtec. Zdaj, mi se z proračunom postavljamo temelje, da lahko sploh kandidiramo na določenih projektih. Če bomo te temelje postavili na prhle noge, če se tako izrazim, potem seveda bo malo katera od teh stvari tudi izpadla. Jaz vem v tem trenutku, da bo potreben v naslednjem letu rebalans, da bomo pač oslabili določene stvari. Jaz sem sicer optimistični naravnan, ampak imam občutek, da bo kljub temu potreben nek rebalans za uskladitev vseh teh številk, ki jih imamo. Jaz se sprašujem, kdo od nas tukaj v tej dvorani ni za to, da bi imeli 8 oziroma 9 objektov v občini Ruše z javnim zasebnim partnerstvom urejenih. Gre za šolo, gre za vse ostale objekte, ki smo že na 3-4 krat premlevali na tem odboru. Ne vem, kdo je tukaj v dvorani takšen, ki bi rekel, ne bom dvignil roke za odvajanje in čiščenje odpadnih voda. Vsi smo imeli to v proračunu. Form je trg v Rusah na nek način, ampak mi smo dvignili, soglasno smo dvignili roke, ko je občina uspela pridobiti dodatnih 460.000 evrov za iz razpisa ministrstva za kulturo. Zdravstvena postaja, nujno smo potrebni zdravstvena postaja, s tem, da seveda je potrebno pri zdravstveni postaji reči, da moramo dati tudi vsebine, ne samo, da imamo prizidek oziroma nadzidavo, ampak moramo imeti tudi vsebine v tem objektu. Predolgo smo se ukvarjali z tem zobozdravstvom in tako naprej, tako da to nekako se mi zdi, da bi moralo biti sklopu tega zdravstvena postaja, nadzidava in pa programe. Vse skupaj stani zidovi nam ne bodo pomagali nič, če ne bomo imeli ustrezno zaposlenega kadra. Ko potegnem takole črte pod ta proračun, ki je res rekorden, pač pozivam na nek način vse nas, ki tukaj sedimo, da z glasovanjem v prvem branju postavimo temelje. Še vedno bi dovolj časa v javni razpravi, ki bo potekla en mesec, da danes svoje predloge, dodatne predloge,
zagotovo jih bo nekaj in jaz bi apeliral na občinsko upravo, da pač poskuša te dodatne predloge upoštevati, pa tudi to, kar bo danes izneseno, da se upoštevajo in da brez slabe vesti, brez tega, da kdorkoli je danes na oblasti, pa kdorkoli bo na oblasti leta 2022, ne, želim, da bi se ti projekti izpeljali in naša svetniška skupina bo po prvem branju proračun podprla. Hvala lepa. Še kdo razpravlja? Gospod Drago Bečina. Hvala za besedo. Razumem intenco, ki jo je izrazil gospod Lesjak. In menim, da sedaj, danes na nek način imamo priložnost srečati za situacijo, ki se v občini, oziroma v občinskem svetu, občini Rise nismo imeli. Proračun sprejemamo in trije odbori, posvetovalna telesa občinskega sveta, so direktno niso potrdili proračuna. To po pravici povedano, lahko povem, da me kot svetnika Levice nekoliko skrbi. Kar se tiče samega proračuna, bi rekel, da po dolgem času, po zelo dolgem času, smo prišli do tega, da imamo investicijsko naravnan proračun. Mislim, da je takšen proračun bil nekje tam, recimo leta 2005, nekaj takega, mogoče tista leta prednji se je hotel v Rišah odprl, ki se je odprl doma leta 2008, v času županovanja gospoda Rezmana, no in danes na 2021 in hvala Bogu, lahko rečem, no, imamo resnično na mizi en proračun, ki govori o tem, da se je občina rušila in njeno vodstvo, da se vse na nek način letli zadev, ki se vsa ta leta čakala na realizaciju. Lahko povem, da ta proračun skozi mojo optiko gledanja je zagotovo za podpret. Nekoliko sem edino skrbes, no, to, da se odbori niso pozitivno izjasnili o proračunu in vse tisto, kar je bilo danes upozorjeno, jaz mislim, da v bodočih mesecih je to potrebno upoštevati. Kajti, če se na nek način zahteva demokratična obravnava, nekoliko bolj celovita obravnava, in mora to vodstvo občine prisluhniti in to tudi omogočiti. Javni uslužbenci na občini pa si morajo na nek način tudi vzeti čas in prisostvovati odborom, tudi če je potrebno sukcesivno, ne skupinsko. Mislim, da sem se nekaj več povedal, ampak zdaj mi je malo. No, v glavnem, zagotovo je ta proračun, tako kot je gospod Vlado rekel, tisti, ki je spodbuden, tisti, ki bo v prihodnem mandatu dal in bi rekel kar precej dela novim svetnikom in novemu vodstvu občine. Po drugi strani se bojo pa dosegle kvalitete, ki so dobre, tako kot je županja rekla, za vse nas. Odločil sem se, da bom glasoval v prvi obravnavi za, tudi zato, ker ste dali možnost eno mesečno javno razpravo, kjer se bo lahko se proračun dopolnil in tudi tisti, ki morda danes se niso zadovoljni z tem, lahko na nek način izrazijo svoje želje. Seveda ni rečeno, da bo to želje, bi rekel, uresničeno. Zagotovo pa je proračun takšen, kot mora biti in v bistvu se bo zgodilo, da bomo mi v prihodnih letih doživeli resnično tako ekspanzijo, če se tako izrazim, vsega pozitivnega vrsta sem upam, da bo dejansko tudi okolje takšno, da bo veliko lepše za pogledati in da bo ljudje tudi rajši prihajali v naš kraj. Seveda pa, ne moramo reči, da je to optimalno, se veliko se lahko postori, predvsem v smislu turizma in tukaj mislim, da
tukaj mislim, da za to povezavo, zdaj, ko ste šli na to, na to združenje, no, mislim, da je to dober korak, ampak mislim, da moramo tudi več na tem področju sami postoriti. Pa da jaz, početnik Levice, bom gostoval za ta proračun in se zahvaljujem za posluh. Hvala. Hvala. Še kdo morda razpravlja? Gospod Barbarer. V bistvu na nek način je zelo zaskrbljujoče, kako je potekalo glasovanje na odborih. Ne, to kaže že ene pomisleke glede samega proračuna in to praktično pri vseh odborih, s tem, da odbor za finance sploh ni bil sklepni. Za mene zelo zaskrbljujoče, ker odbor za finance je tisti, ki najbolj podrobno ne, pogleda proračun. Od njih sploh mnenja nimamo. Proračun, če gledamo sestavo, se določene stvari ponavljajo že iz prejšnjih let, ki določene postavke, določene projekti, govorimo manjših, ne teh večjih, da ne bo narobe razumljeno. Vsako leto imamo postavke, kjer imamo 20.000-30.000, metalska vajama, ne vem, poprava, kolesarska pot, ne, vsake leto. In določene postavke se sicer odisničujejo, določene se ne. Sicer je postavka, namenno vse je neki denar, ampak niti ne vemo, kaj se s tem denarjem potem zgodi, ker postavka danes ni bila uresničena. Če pa govorimo o večjih projektih, sploh ureditev te komunale v naši občini, se pa tudi lovimo z dokumentacijami, lovimo z sredstvi iz kohezijskega sklada in prenosamo to iz leta 19 na 20, 20, 21, 21 na 22. Leto se odločamo, torej zdaj se odločamo za leto 22 in nekako imamo pred sabo, kaj bo, kaj se občina planirala. Občina si je planirala vrevesti megalomanski proračun vreden 13 milijonov na prihodkovni in 16 milijonov na odhodkovni strani. In treba je povdariti, da za večino teh projektov, ki so finančno največji, o katerih je tudi že, ki so potemnike govoril, zato projekte in njih denarja nimamo. Nimamo ga. Če se pač planiramo noter. Če bo občinska uprava uspešna na nekih določenih razpisih, če bo lahko to začelo delati ali pa uresničevati. Torej mi ne vemo, ali je to dejansko nekaj, česar se lahko veselimo in nekaj, kar se bo v občini uresničilo. Hkrati pa imamo občutek, da se je zdaj za to zadnje leto navrglo toliko nekih projektov, torej vse, kar si na nek način skoraj da vsi posvetniki želimo in pa županjo. Zdaj, kaj se bo tega uresničilo, ne vem, vse izmed nas tukaj ni tega ne ve, ne županja, ne direktorca, ne doben zaposlen, ne doben svetnik. Jaz upam, da čim več, pridobitev finančnih sredstev vemo, da ni popolnoma enostavno, na drugim strani pa vse te projekte, ki so našteti, torej zdravstvena postaja, osnovna šola, torej vse ostalo je pa nujno potrebno v občini. Hkrati pa pozabljamo na te manjše stvari, o katerih mi pa ne govorimo, se pa tudi ne uresničujejo na nek način. Danes se lahko vprašamo, ali je občan, mi imamo pač eno videnje, ampak navadni občan, kakšno dodatno vrednost vidi občan za naši občini. In kakšno dodatno vrednost bi videl na koncu leta 2022 ali pa na koncu leta 2025. Potem se potem meri nekaj uspešnost leta. In ko odkljukamo določene projekte, ki smo si jih planirali v realnem proračunu,
Jaz se čas želim si, da bi se tem stvari, ki so v proračunu zapisane, v teh 13 milijonov in 16 milijonov v odhodkovni strani, se deloma uresničile, ker dvomim, da se bojo v celoti. Tako da, to bi mogoče vse za enkrat. Ok, nekaj bom odgovorila, ker je bilo izpostavljeno nekako nekih dilem. Seveda, proračun je akt, je plan, ki se sprejema in 1.1.2022 res ne bomo vedeli, kakšna bo realizacija tega 31.12.2022. Si pa seveda želimo, da vse, kar smo si tukaj napisali, realiziramo. Če bomo to realizirali, je seveda veliko odvisno od razpisov, ki bodo na razpolago, saj smo v novi finančni perspektivi in računamo na te razpise, računamo seveda, da čim več sredstev počrpamo, to je naša želja in seveda vse enkrat plan. Glede realizacije za nazaj ali pa recimo za konkretno leto, ki počasi odhaja, je bilo rečeno, da imamo kup nekih postavk, pa so nerealizirane. V bistvu se vidi, koliko stvari je bilo realiziranih. Vidi se v samem proračunu in seveda vidi se tudi v naravi. V letošnjem letu imamo, tako kot imamo pred sabo, rekorden proračun, imamo tudi rekordno realizacijo. Mi bomo z vsemi računi nekje imeli realizacije 3 milijone pa pol, kar v 10 letih nazaj ni bilo. Tako da, jaz moram reči, da je odziv občanov zelo dober. Občani vidijo, da gremo v neko smer razvoja, da se trudimo, da se želimo, da želimo realizirati stvari, ki smo si jih zadali. In moram reči, to mi veliko pomeni. Še enkrat pravim, ja, to je plan. Želimo si, da bo ta plan tudi realiziran. In vse bomo naredili, da bo. Ko sem nas prišla, ko sem prevzela mandat konec leta 2018, mi ni čakal na ban projekt raznih dom kulture, ki je zdaj v adaptaciji. Jaz pa želim, če bom tukaj jaz ostala ali če bo nekdo za mano, da bo imel v predalu ali pa na mizi vse 3-4 projekte, ki jih bo lahko realiziral zaradi naših občanov. Če morda kdo razpravljam? Če ne, potem zapiram razprave in gremo na glasovanje. Sredno je na seji prisotnih 14 svetnikov in svetnic in predlagam, da sprejem naslednji sklep. In sicer sklep številka 1, občinski svet občine Ruse sprejme na odloku proračuna občine Ruse za leto 2022 v prvi obravnavi. In sklep številka 2, občinski svet občine Ruse daje predlog proračuna občine Ruse za leto 2022 v javno razpravo. Javna razprava o predlogu proračuna občine Ruse za leto 2022 traja od 24.12.2021 do 24.1.2022. Kdo je za sprejem takšnega sklepa? Osem za, kdo je proti? Nihče ne proti, sklep je bil sprejet z 8 glasovi za. Oba sklepa, pardon, oba sklepa je sprejeta z 8 glasovi za. In smo pri točki 7, sklep o potrditvi dokumenta identifikacije investicijskega projekta prizidava zdravstvene postaje Ruse. Tukaj prosim kolegice, gospod Tudovene, za poročanje. Jaz bi najprej opravičila gospod Petro Šeks Kovačevič, ki je na službeno zadržana, zdaj se to ni mogla izvržiti te svoje. Zdaj, v tej predhodni točki smo kar nekaj slišali o zdravstveni postaji, v proračunu tudi razpravljali vse o tem. Naj povem, da smo v letu 2020 imeli v zdravstveni postaji sestanek z vsemi zaposlenimi,
Na tem sestanku so izpostavili, da imajo zelo velike težave, kar se tiče prostorska stiska, ne morejo več funkcionirati tako, kot bi bil normalno. Poleg tega so vsi programi zapolnjeni. To pomeni, da danes občan občine Ruse, če bi želel poiskati zdravnika, zobo zdravnika v naši zdravstveni postaji Ruse, pri zdravniku ne bo sprejet. Mora se iskati izven občine drugega zdravnika. To so bili v bistvu razlogi, da smo začeli razmišljati o tem, da se podamo v investicijo zdravstveno postajo. Kot veste, je tudi težava v nadstropju, kjer je pediatrinja skupaj z ginekologijo vsi deli čakalnice. To je nesprejemljivo z tega vidika, da nosečnica sedi in čaka na pregled, pa pride mamica z otrokom, kjer imajo otroško nalezljivo bolezen. To je zelo navadno, prostor je mali in tudi to ni več nesprejemljivo. Zdaj, 15 let se nič ni dogajalo na zdravstveni postaji, razne tiste spretne stvari, ki so se urejale, dobavna investicija ni bila narejena v tem času. Seveda, za to pri zidaju pa ne bomo dobili samo povečane prostore in lepe prostore, ampak tudi nove programe. Z zdravstvenim domom dr. Adolfa Drejca smo dogovorjeni, da dobimo dve referenčni ambulanti, dobimo enega splošnega zdravnika, zobo zdravnika in pa bili smo uspešni. Eno leto smo se trudili, da smo v enak dogovor s splošnim dogovorom zdravstvenega zavoda dobili fizioterapijo tudi nam. To pomeni, da smo bili v tem seznanjeni 10. decembra, da dobimo fizioterapijo. Prostori so res premalni, kot vam je znano, je en program fizioterapije izven tega ambulant. Izven so tudi dve koncesiji patronaža. Sve se ti vsi želijo tudi priti in se vrniti nazaj. To pomeni, da tem, ko bomo prizidali, bojo seveda tudi se ti vrnili, da bo zdravstveno postaje tako, kot pač je potrebno. Zdaj, kaj se bo dogajalo? Uporabljali bomo izraz prizidava, čeprav bo tudi novogradnja in pa rekonstrukcija. Bi začela kar za rekonstrukcijo, da vam malo povem v pritličju, kjer je danes ambulanta laboratorija v tistem delu. Tukaj bo izvinjeno strani narejen poseben pot, kjer bo izolacija. To pomeni, če nekdo prije in rabi zdravniško pomoč, pa sam sumi, da ima neko bolezen, ki bi bila lahko škodljiva za vse ostale pacijente, se ga bo dalo v to izolacijsko sobo, kjer bo počakal na zdravnika. Tam, kjer se je danes prostor delita centra za sluh in govor, to pomeni logoped in pa patronažno, tam se bo porušil in se bo naredila čakalnica. Ta del bomo stavirali na tak način. Desno, če gledamo pri ambulanti, to pomeni na južni del, kjer je danes notar zobov zdravnik dr. Saša Pogaj. Tam seveda se bo naredila prizidavan, zato se bo ena ambulanta, kjer je danes učnih higienik, se bo pač zakrnila, ne bo več tako svetloba, se bo naredila pri tej ambulanti, kjer je danes medicina dela, zobozdravstvena ambulanta. Prizidek se bo naredil ravno v tem delu proti zahodu, to pomeni, da bo v spodnjem delu v celoti imela prostora pediatrinja, kar pomeni, da bo zadostovalo, tudi bo imela izolacijo in tako stvari, to, kar je pač potrebno. V nadstropju bo fizioterapija in pa dve patronaži. Potem, če gremo v nadstropje, v obstoječem delu, kjer je ginekologija danes in pa pediatrinja, kjer ginekologija seli v prostore, kjer je danes pediatrinja, v prostore, kjer je danes ginekologija, vse dodeli prostor centra za sluh in govor, to pomeni logopedu. Iz tega dela, kaj je bila prej ginekologija, se bo v enem prostoru naredilo še taki skupni prostor za počitek in pa novi sanitarijo, ter preboj, ker se bo nad obstoječim pritličjem nadzivalo. Tam pa je v bistvu prostore bolj koristil zdravstveni dom, kjer bo seveda novi zobozdravnik, novi tim,
prav tako uspešni zdravnik pa medicina dela in športa. V tem projektu je bilo kar dosti sestankov, to pomeni, da so nam tudi zdravstveni dom priskočil na pomoč za svojo ekipo petih strokovnjakov, seveda vseh zdravnikov, da so povedali, kaj sploh je potrebno, držali smo se tudi teh pravilnikov in pa normativov. Zdaj, kako daleč smo z dokumentacijo, seveda tako, kot smo izvedeli, da ministrstvo za zdravje namerava objaviti javni razpis, to seveda se nišče naredniki na ministrstvo, ne, kontaktirala sem z sekretarjem državnim, jaz pričakujem, da bo to najverjetneje v začetku leta. Mi že imamo vse zbrane, to pomeni, da bomo imeli, že imamo stopnice za ta razpis, kar pomeni, da imamo že tudi pridobljeno gradbeno dovoljenje. Vrednost investicije v ZDDV je 1.673.542. Država pa je objavila zakon o zagotavljanju finančnih sredstev za investicije v slovensko zdravstvo v letih 2021-2031, ki je bil objavljen 7. oktobra. To pomeni, da bo za dejavnost na primarni ravni zdravstveni za leto 2022 namenjeno 200 milijonov. Z zdravstvenim domom bomo skupaj kandidirali za ta sredstva, to pomeni zdravstveni dom bo kandidiral za notranjo opremo, bo visini 200.000 evrov. Informacije nekako so takšne, da za razpis, kjer bo za opremo 200.000, to je zdaj približno, vse se točno ne vem, moče bo malo več, ali pa bo niže, to je zdaj točno jasno, bi naj država financirala 100%. Če pa gledamo po tem, da smo na ministrstvo za zdravje morali podati podatke o vseh zaposlenih, to pomeni obstoječe stanje v ambulanti, koliko imamo zaposlenih, koliko je opredeljenih pacientov in koliko je bilo v letu 2020 obravnav. Namerava v tem javnem razpisu se financirati glede na koeficient razvitosti občin in pa obseg financiranja investicij v državnem proračunu po zakonu financiranja občin, kar bi za Rišo pomenilo tam nekje 90%. Ne? Ta oprema 100%, to 90% pomeni, če bi bil uspešni, upam, da bomo. Smo dobro prišli skozi, ne? Če lahko tako čisto inače povem. Svoje koncesionari pa si bojo pač opremo morali sami, opremo mi jo ne bomo, mi bomo dali samo prostora. S tem investicijo bi pa pridobili nekje 440 kvadratnih metrov. In tudi bi zadostili tem programom, seveda, ne, da bi bil v nekih normalnih prostorih, ker potem bi tudi ostale malo težave, zdravniki nimajo kam umestiti, referenčnih ambulant bi tudi potem lahko to umestili. Hvala lepa. Prosim se za stališče gospoda Mihaela Klančeviča, odbor za družbene dejavnosti. Ja, odbor za družbene dejavnosti obravnava to gradivo in s temi glasovi za ta predlog, ki je tudi sprejel. Hvala. Hvala. Zdaj, kot sami vidite, če ste kdaj obiskovalec našega zdravstvenega doma, vidite, da je v zdravstvenem domu prostorska stiska. Zdravstveni dom je bil nadgrajen, adaptiran delno v letu 2005-2006. Želimo si, torej, da so vsi naši občani oskrbljeni v tem zdravstvenem domu. Imamo dogovore, torej ne samo, da imamo postavljeno, kot je predlo v eni razpravi, zidove, ampak imamo tudi vsebine, pridobili smo tudi koncesije za fizioterapijo, dve referenčni dodatni ambulanti, medicina dela, želimo tudi kakšno ultrazvočno ambulanto, tako da vsebine imamo, zdaj samo, da ta projekt, torej
tudi realizirane. Pridobljene imamo tudi gradbene dovoljenje in seveda računamo na teh 90% nepovratnih sredstev, ki si jih želimo pridobiti v, torej na razpisu, ki bo predvidoma objavljen v začetku leta 2022. Odpiram razprave. Gospod Lisjak? No, lahko začnem tako, da ta covidna kriza mogoče celo spodbudila to, da bo država dala denar za zdravstvo, pa nekaj pozitivnega bomo od tega potegnili. Če sem jaz prav poslušal in razumel številke, ki smo jih poslušali od vse trude, bo kvadratni meter te investicije postal približno 2000 evrov, če jaz prav znam računati. Naš proračun bo obremenjen maksimalno 130-140 tisoč evrov, če te procenti štimajo. In če bomo mi dobili nove prostore za naše občane, bo to seveda super. Vsi bomo veseli in srečni. Moramo pa se zavedati seveda to, da je naslednje leto super volilno leto in vlada bo naredila vse, da bojo taki razpisi zunaj, ker bo pač še to taki lepi bombončki, bom rekel. Rad bi se seveda upozoril to, tudi na volitvah smo imeli dosti govora o tem, da imamo mi starostno strukturo prebivalstva v občini Ruše nadpovprečno v Sloveniji, in da bomo v naslednjih 10-20 letih ta procent starostnikov vse dvignili. In verjetno bo dosti več ljudi, kakor jih danes potrebuje zdravnika, bo se ta, se pravi, ta populacija, ki bo odšla zdravnikov vse večja. Ne? Zato jaz mislim, da je razširitev zdravstvene postaje res en projekt, ki ga absolutno moramo podpreti. Upam, da se nam izvide in da dobimo sredstvo. Hvala lepa. Hvala lepa. Sem morda kdo, sodelnik, upa gospa Bilčič. Glede na to, da sem sedaj v razpravo gospe Vene slišal, da imamo zagotovljene programe, sem seveda pomirjen. Gre za to, da imamo v Sloveniji, tako kot vsi veste, velike probleme na kadrovskem področju zagotavljati in primarno zdravstvo in specialiste in tako naprej. Mi imamo, govorim kot ravnatelj šole, velike težave z govornimi motnjami otrok, ki prihajajo v vrtec in kasneje potem v šolo. Zelo težko dobijo ustrezni support strani logopedov. Glede na to, da je bilo danes povedano, da bo tudi logopedinja imela tukaj, vsega ima že sedaj, ampak moram reči, da se zelo, zelo dolgo, pol leta se čaka na obravnavo posameznega otroka. Mi imamo pa kar 3-4% takšnih otrok, ki resnično zelo potrebuje to strokovno obravnavo, tako da sem zelo vesel, če bomo to realizirali. Zagotovo bodo pa seveda rešanje in rešanje imeli največ od tega. Hvala lepa. Gospa Silverja se prijavila pred besedi. Na moje strani iz Liste za varnost in pomoč. Jaz bi se tukaj najprej osredotočila na to, da je recimo zdravstveni problem, zdravstvene osebe in to je v bistvu tudi del našega načrta oziroma naše propagande, zato ker tudi tako gasilci kot drugi v bistvu aktivno delamo na področju reševanja ljudi, življenja ljudi. Zdaj, seveda pozdravljamo vse v tem trenutku širitev te naše ambulante. Res je to, da se lahko vrnem na predhodnike omenja. To se pravi, Ruše so res stara, so v bistvu so stara cela Slovenija in bomo mi to vse takrat morali sprejeti, da rabimo več kapacitet, da rabimo boljše usluge zdravstvene. Seveda se tukaj zdaj sprašujem,
Lepo je, da gremo mi v ta projekt, jaz mislim, da ni resanca, ki to ne bi podporo. Me pa tu zanima ena obrobna stvar, se kdo sprašuje, kako bomo pa mi te prostore polni, ker nekak je znano, Sloveniji medicinskega kadra primankuje, ne? Da, če spremljate neke, mogoče neke stvari obrobne ali pa malo nam oddaljene kraje, malo v bistvu težave že z družinskimi zdravniki, kje so le z specialisti. To je ena stvar, mogoče bi bilo to v razmislek, da tudi v sporedno s tem začnemo razmišljati tudi, kako bomo to polnili, pa s kakimi kadri bomo polnili. Je pa se ena stvar, na katero bi jaz rada opozorila, pa se mi o tem danes ne pogovarjamo. Mi smo imeli v svojem programu tudi eno akcijo in sicer reševalno postajo. Z reševalnim postajo je nekaj, če je rešil sicer za dva, zdaj je za dolgo več imamo, ker smo pač vezani na reševalno postajo Maribor. Je bila z naše strani dana ena pobuda, da bi se v reševalni občini to zopet uvedlo. Je pa v tem krizi časi zdaj, ki jih pač moramo sprejeti, tako kot pač so in se s tem seveda spoprijeti, je ostalo vprašanje, smo pri tej porabi oziroma pri tej pomoči, ki jo rabimo hitro, zadost hitri, malo naši občani zadost hitro pomoč reševalno. Namreč z naše izmeje liste mi prinašajo ene informacije, da se recimo odzovejo naši člani na eno akcijo ali kakorkoli na NPZ, na eno prošnjo ljudi za prvo pomoč, potem pa recimo eno reševalno vozilo, ki mora priti iz Maribora, čaka 40-40 minut. Daj, zdaj vprašajo na saj, vsi to niso standardne stvari, so izjemne situacije, so na vsaka izjemna situacija, pa nato je 5 minut daljša, kot je treba lahko človeka stane. Jaz pa sem v tem poročilu, da se za ne, nisem zasledila ničesar o reševalni postavi. Zdaj, ali tega ne rabimo, ali bomo to drugače uredili, ali je to slučajno v kakvem drugem načrtu. Sem to me zanima, ker mislim, da je pa to za občane ali pa za ljudi, ki živijo in delajo pri nas res zelo pomembnega. Hvala lepa. Hvala, bo gospa Truda odgovorila. Jaz bom pa v tem zadnjem delu nujna medicinska pomoč. Jaz sicer naša želja in seveda tudi pomekla srednjeročni interes. Mi imamo srečo, da imamo 3 prostovoljne gasilska društva, ki so aktivne v primeru prvo posredovanja. Bile so velike težave v času razglašene epidemije, ko naši prvo posredovalci gasilci niso izvajali tega prvo posredovanja in smo takrat seveda bili prepuščeni njeni medicinski pomoči, ki je pa prišla iz Maribora. Seveda, reševalno vozilo iz Maribora potrebuje precej več časa kot naši gasilci, ki pridejo na lokacijo najkasneje v 5 minutah. In seveda je prihajalo do lahko tudi večjih tragedij. Večji problem so seveda tudi prometne nesreče, kjer prvi posredovalci torej ne nudijo teh temeljnih postopkov uživanja in seveda vse 3 občine, Sevnica, Lovranc in Ruša, imamo problem, seveda na Lovranc, ki je oddaljen od nas za dodatnih 10-15 minut. Seveda bomo stopili v prihodnje skupaj in poskušali te zadeve urediti. Sami pa veste, da so se tudi v preteklosti že torej moji predhodniki s tem ukvarjali in da mi pravzaprav reševalne postaje kot take nimamo že cirka 50 let. Izvoli, Truda. Ja, mogoče bi se tukaj dodala pri županu, s tem se aktivno že ukvarjamo 5 let, ampak težava je v tem, s
statistični podatki. Mi vemo, kaj pomeni, kako dragoceno je življenje človeka, ampak glede na to, koliko prevozov rešilnih vozil je v tej smeri, Ruške, Sevnice in Lovrenca, je sve za državo prevelik strošek, da bi to omogočil, da bi izhajalo iz Ruške. Seveda smo se pogovarjali tudi z zdravstvenim domom Maribor, ki nas v tem podpirajo in seveda bomo pač morali to na nek način spraviti v tale dogovor ministrstva, da dobimo kakaj tim, ne? Ampak sve prostore bo pa potrebno pripraviti, ni enostavno. Ne? To moram imeti od garaž, do avtopravnice, do prostore za počitko, do mrske, kaj se dogaja, ne? Ko prije reševalci mogoče nazaj, tako prometno nesreče, moramo ne o tem tudi razmišljati. Ne? Bomo se trudili vse naprej, zdaj pa bi vam se odgovorila glede vašega vprašanja oziroma skrbi, kako bomo te programe zapolnili v zdravstveni postaji. To je že dogovorjeno in odobrano strani zdravstvenega doba Maribor, oni imajo svoj kadar in bodo za to poskrbeli. Kar se pa tiče fizioterapije, pa bo na eno od prihodnjih vsej, mislim, da prvi vsej naslednjiku bo, že pripravljen odlok, zdaj je javno razgrnjen tudi na spletni strani občine, da potem lahko pripravimo po tem odloku, ki potem dobimo potrjenega strani ministrstva za zdravje, da pripravimo na tej podlagi javni razpis za fizioterapijo. Jaz mislim, da zanimanje na tem področju je in se ne bojim zaenkrat, da ne bi zapolnili te programe v ambulanti. Zagotovljeno je. Hvala lepa, gospa Poropat. Torej, tudi jaz bi rada upozorila na to dejstvo, da je obstoječi zdravstveni dom polno zaseden in da je nesprejemljivo dejstvo, da se morajo naši občani iskati zdravnike v drugih občinah, v Mariboru in še tudi drugje. Tako da mislim, da je res krajni čas, da gremo v te investicije in da zagotovimo nove prostore. Bilo je povedano, katere vse in jaz bom še enkrat ponovila, da splošna ambulanta, referenčna ambulanta, ki jih nimamo in jih zdaj v nekih pisarniških prostorih izvajajo, to ni prav in ni sprejemljivo. Potem za patronažno službo, pediatrijo, zobozdravstvo in fizioterapijo. Fizioterapijo imamo pravzaprav samo v enem prostoru z eno fizioterapevtko v naši občini, s tem, da pa se poslužijo te usluge, kako bi to imenovala, tudi sosednji, občani sosednjih občin, tako Lovrenca kot Sevnice ob Dravi. In da je tu res zelo težko priti na vrsto, oziroma mi, občani Ruš, iščemo pač tudi fizioterapijo v Mariboru in še kjer drugje. Torej, glavni cilj investicijskega projekta, ki ga obravnavamo, je torej zagotoviti dodatne prostore oziroma površine za nemoteno upravljanje teh dejavnosti. In jaz sem zelo vesela, da je to danes na dnevnem redu in da bom seveda v imenu DSS-a glasovala tudi za potrditev tega sklepa. Hvala lepa. Hvala lepa. Še gospod Drago Bočina. Ja, tudi jaz se strinjam z sklepom, ki ga bomo danes tukaj potrdili. Bi pa rekel, da se mi zdi, da zato nad zidavo, do zidave in rekonstrukcije moramo morda tudi gledati, da iz zdravstvenega doma Adolfa Drejša dobimo čim več zdravnikov, ki bodo javni zdravniki. Ne pa, da bomo izgradili ordinacijo in v njo posadili koncesionarja, ampak moramo vstajati in gledati, da čim več tega, bi rekel, s pomočjo zdravstvenega doma dobimo ne koncesionarja, ampak drugih, bi rekel, zdravnikov.
No, to je ena stvar, druga stvar se mi zdi zelo, zelo koristno, da se, da se ta zdravstveni dom ustrezno poveča, da, da dobimo ustrezno kvaliteto zdravstvene oskrbe. Nekaj se tukaj, ne, to, kar je gospod Ravnati povedal, ne, to se mi zdi zelo, zelo zaskrbljujoče. In bi rekel, županja, da ste vi preko vaših, bi rekel, teh vest, ki jih imate z zdravstvenim domom, na nek način tukaj posvetujete in poskušate ravnatelju v tem smislu priskočiti na pomoč. Kajti otroci, nič krivi, nič dolžni, da morajo tako dolgo čakati na obravnavo in v tem smislu ne morajo ustrezno komunicirati z sovrstniki, z vzgojitelji, se mi zdi resnično, resnično katastrofalno in se mi zdi alarmantno. Zato vsaj poskus, da naredite županjo, da na to upozorite in da se te potem v enem izmed teh prostorov nas se dodatno uvrsti nek logoped, ki bi dejansko potem to zadevo akutno reševali. Tako da vsekakor bom glasoval za ta sklep. Hvala. Hvala, gospod Barbara. Hvala lepa. Jaz bi samo tukaj dodala v bistvu neko naše videnje, da podpiramo izgradnjo tega zdravstvenega doma oziroma zdravstvene postaje Rusa, ker je seveda tudi mi opaženo, da je premalo zdravnikov, zelo zdravnikov in takšnih storitev, ki jih nekaj Rusa sploh še nimamo, pa bi bila dobra. Zdi se mi pa, da ostanemo pri dejanski stvari, ki jo mi danes tukaj, o kateri govorimo in o kateri bomo glasovali, mi ne govorimo o dejanski izgradnji, ampak zgolj potrjujemo dokument investicije projekta. Mislim, da vse izmed nas ni proti temu, smo pa se daleč od izgradnje in o tem, kdo bo vse notar dobil koncesije in kdo ne. Tako da zgolj potrjujemo dokumentacije. Hvala lepa. Hvala. Vse morda kdo? Gospod Blaž? Nekaj znamo tudi z moje strani, ne, mogoče ste pametni, da ste se jaz tukaj oglasim pri tej točki, ste se pripresili, nekako nisem. Jaz mislim, da ni tukaj enaka, ki mi danes ne bi potrdil ta sklep, ki ga zdaj sprejemamo. Je pa tu seveda sklep en velik vse zadnji, ker za finančne sredstva bi se pridobljena strani države. In nekako lahko tudi argumentiram prejšnjo zdržanost, kajti pač dejansko pogrešam pri občinski upravi in pri dejansko strukturi na svetniku, da pač dejansko vrstimo nek projekt v proračun, ki ga bomo potem tudi na vsak način tudi izvedli in pač to na dejansko moto. Zdaj tukaj je spet en velik balon kao odzadju, ker če dobimo sredstva, se bo to zavedilo, če ne pač ne. In mogoče se je samo kot nekako replika Martin Cej Mombončkom, pa se mi se bo bončki to dejansko zmožnost te vlade, da bi se pripravila projekte, na kateri se pač kako potem tudi občina prijavila in pač bi bila denar iz tega razpisa. Kar se pa tiče zmaj, se mi pa tako sem še povedal, v bistvu je to samo za potrditi nizko delo. Hvala lepa. Hvala lepa, najprej gospod Martin, verjetno replika. Jaz sem tako izrazil, ne, vsak, ki bi bil na vladi, ne glede na to, kjer je politična opcija, bi za volilno leto pripravil, pa se nam zdaj za bobončke darilce. Nič drugo. Hvala lepa. Vsak. Hvala, da ste zvečno repliko. Ja, jaz znam zvečno repliko najsi svetnosti kolegici gospe Jert. In sicer v tem njenem zadnjem delu izvajanja, ne, je proslana neke konkretnosti, ne, ki ste se na nek način dotikali moje razprave. In jaz rekel, da v primeru, da je to letelo na mene, ne, je posredno letelo tudi na razlagalko na tem občinskem svetu, gospod Vene. Ker tudi gospod Vene, če se spomniš, Barbara, je govorila o dveh referenčnih ambulantah, o tem in tem. Tako da smo mi dva dejansko oba, po tvoji logiki, potem na nek način zgrešila
zgrešila to poanto te razprave. V glavnem, to je to. Drugo, kar pa bi želel povedati, je pa to, da mogoče se nas nekako mora malo zaskrbeti v dejstvo, da smo mi tukaj v tem koeficientu razvitosti ruska občina, dokaj nizko, glede na to, da bomo 90% sofinanciranja dobili pri sami izgradnji. Tako da, mislim, da se moramo potruditi prihodnosti, da bo ta razvitost nekoliko večja, bomo kaj za drugi strani potem pa dobili manj sredstev, ampak mislim, da to ni dobro. In v bistvu potem v tem konkretnem primeru je dobro, v drugače pa mislim, da ne. Tako da, hvala. Delamo na večji razvitosti. Hvala. Če ni več razpravljavcev, potem zapiram razprave in predlagam, da gremo na glasovanje. Seveda je na seji prisotnih 14 svetnic in svetnic in predlagam v sprejem naslednji sklep. Občinski svet občine Ruše skladno sklepu potrditi dokumenta identifikacije investicijskega projekta prizidava zdravstvene postaje Ruše. Kdo je za sprejem takšnega sklepa? Sklep je soglasno sprejet. In so pri točki 8, vprašanja in pobude člana občinskega sveta občine Ruše. Ne vem, če smo dobili kaj pisno. Gospod Vsak. Jaz bi se pri tej točki navezal na naš proračun nazaj in še enkrat apeliral na občinsko pravo, da za drugo branje proračuna imamo dosti bolj časovno določeno, kdaj bo seja, da ne bomo imeli slučajno kakšne nesklepnosti, tudi kdaj bo seja odborov, ker mislim, da se to da načrtovati. Tako da, lepo prosim, dajmo se nekih datumov naprej dogovoriti. Hvala. Hvala lepa. Samo je kaj vprašanje, gospodar Knez. Jaz bi nekaj vprašanje glede zapisnike v občinski upravi. In sicer v prvo ceno je razvidno, da je 36 zaposlenih, sedaj pa še 33 izrave. Tu bi želel razlago temu, to povečanje, s kakšnim namenom. To je ta stvar. Zato je predvsem odgovor, kaj bojo ti ljudje izven sistematizacije počeli. Bomo dali potem pisno. Glede kadrovske strukture zaposlenih v občinski upravi, mi smo v zadnjem letu imeli 4,5 upokojitve. Od tega smo nadomestili samo 3 osebe, se pravi 1,5 smo zmanjšali zaposlitev. V naslednjem letu do leta pa pol je napovedanih 4,5 novih upokojitev. Se pravi, da smo v naslednjih 2 letih pred velikim kadrovskim izzivom, kako zagotoviti strokovni in kakovostni kader za naprej. Tako da, to je samo določeno pojasnilo, to glede teh svojih vprašanj za 3 izven, pa bo že bil pismo poročilo. Hvala, še ima ta kdo, kakvi predlog, kakvim se odločinem. Ja, hvala. Tukaj bi želel morda ustni odgovor. Nekako me je zaskrbilo to, da v smislu tega participativnega proračuna so praktično 3 krajevni odbori odreagirali. Rečemo mu, največji krajevni odbor v urbanem delu naše občine pa ni odreagiral. Pa bi želel vprašati, ali ste iz strani občinske uprave vložili dovolj velik napor, da bi spodbudili k temu, da bi tudi oni lahko sodelovali pri teh aktivnosti za participativni proračun. Hvala. Ja, aktivnosti za participativni proračun so se začele izvajati že v mesecu septembru, bili smo aktivni oktobra, novembra in seveda potem na koncu z vsemi glasovanjem. Objavili smo vse na naši spletni strani, na Facebook strani,
Bila sta izvedeni tudi dve spletni delavnici v zvezi s tem, vsak je ne možno tukaj sodelovati. Zakaj v samem, to v bistvu niti ni toliko odvisno od krajevnih odborov in od člana krajevnega odbora, koliko je to odvisno od prebivalcev, ki na nekem določenem območju živijo. Saj občani dajo tukaj predloge za participativni proračun. Zakaj je v Rušah, bom rekla, takšna neodzivnost občanov, ne vemo. Vsi so imeli enak dostop do informacij. Upamo, da bo naslednje leto bolje na tem področju. Gospod Lesjak? Jaz bi se seveda tukaj pridružil kolegu in bi vsem nam, ki danes sedimo tukaj na občinskem svetu in vsem listam, ki sodelujejo na volitvah in sodelujemo na volitvah, v apel za naprej dajmo predlagati listo takšnih ljudi v krajevne odbore, ki bodo dejansko aktivno sodelovali in delali. In tudi na nas je, bom rekel, poslednična krivda, da imamo v krajevnem odboru Ruše tako stanje, da se niso niti odzvali na participativni proračun. Na vseh nas je krivda. Tudi pa ne samo v tem mandatu, tudi v prejšnjem se je dogajalo, da so imeli člane krajevnih odborov, ki so jih predlagali posamezne liste, na kar te ljudje niso aktivno sodelovali. In to meče luč, bistvo slabo luč na celo ruško politiko. Še enkrat dajmo naprej, ko bomo določali ljudi in jih naprošali, da se delijo v krajevnih odborih, dajmo to tako ljudi, ki bodo dejansko nekaj želeli za kraj narediti. Hvala lepa. Hvala lepa. Jaz bi samo prosila, da ne debatiramo. Dajte prosim predloge, dajte vprašanja, ker zdaj ni odprta razprava. Tako da lepo prosim, kdo ima vprašanja, kdo ima pobudo, kdo ima kak predlog, naj ga prosim da, lahko tudi pismo. Gospa Marjana, vi ste nekaj želeli? Želela na to upozoriti, da smo pred časom že, pa morda večkrat celo, govorili o tem, da bi morda kazalo, da bi tem krajevnim odborom dali večjo težo. Se pravi, da ljudje, ki kandidirajo v te odbore, da so izvoljeni tudi na volitvah. O tem mislim, da bi kazalo morda razmisliti. Vse razmišljati, če se ne bomo za to odločili, je druga stvar, ampak mislim, da je nekaj na tem področju potrebno narediti. Kajti delo na področju krajevnega odbora je pomembno. In tudi zdaj ta participativni proračun kaže na nekaj, da ponekod pač niso tako aktivni in to je škoda, ne? In se dela škoda pravzaprav, zdaj trenutno govorimo o Rušah, kjer pač največji krajevni odbor ni dal nobenega predloga. Toliko, hvala. Imam pa še dve pobudi, pa bom napisala še. Čeprav se mi zdi, da neka ena zadeva bi bila dobra, da bi jo njega javno povedala. Ja, povedala. Ja, hvala lepa. Torej, jaz bi opozorila na to odlaganje odrezov pa raznih drugih odpadkov v gozdove. Naši gozdovi so tako nesnaženi, kar se tega tiče, in mene res srce boli, da smo občani takšni, da namesto, da bi na odlagališče, ki ga je občina organizirala, za vse občane brezplačno, samo tja pripelje se odložišč in misli o nesnažu narave. Tako pa opazim, da nekateri občani, kot bližnji brez, vsak ima svoje odlagališče, veste, kako je tista, tako ima zadaj vidiš, da se vse mogoče stvari odlagajo in da je potem, če greš na sprehod ali kakorkoli, mimo tega gozda, da te prizadene to in mislim, da bi morali o tem morda, se to je moj predlog, pisati tudi kaj v naš glasilo in opozarjati ljudi, da imajo možnost in da je tako početje nesprejemljivo in na vse zadnje tudi nekulturno.
To je moj predlog. Pa, imam pa še eno pripombo glede na to, kar sem prej že na začetku razpravljala, da smo imeli sejo odbora skupno. Jaz tudi menim, da to ni dobro in da je treba v občinski upravi zagotoviti službence, ki bodo pač na steji posameznega odbora podali stališče občine in predlog in vsebino in tako naprej, in da ne bi prišlo do takih rezultatov, ker menim, če bi vsak odbor za sebe razpravlja in imel svoje seje, da ne bi bili taki rezultati. To je moje mnenje, ne da se motim, ampak mislim, da je pač, ker je odrezek en odbor tako glasoval in je drugo potegnilo, morda. In menim, da ni pravega odnosa na ta način do dela odborov, tudi če vse tri odbore skličemo skupaj, pa da obravnavajo neke zadeve. Tako da predlagam, da o tem se razmisli. Hvala lepa. Bomo upoštevali. Prvi smet je prinesel veliko veselja za mladost, zdaj pa tudi nekaj skrbi za nas, starejše občane. In sicer bi apeliral na občinsko upravo, da se z vsemi plezalci pogovorijo o tem, da so malo bolj dosledni pri čiščenju cest, pločnikov. Namreč dogajalo se, da smo dva dni po snežanju vse imeli na predelu, kjer je prehod za pešce, smo se imeli kupe snega, tako da so morali otroci skakati čez tiste kupe. Upam, da bo bodoče dom za prioritete in tako naprej. Vse razumemo, da ne moremo biti vsi prvi na vrsti, vendarle, da bi se malo bolj dosledno te zadeve opravilo. Hvala. Ok, smo slišali in bomo zadevo uredili. Še morda bo. Če ne, potem smo pri zadnji točki. Sicer točka 9, informacija o županu, občinske uprave. Tukaj bi vas na nizu imate pisno informacijo in sicer poročilo o nadzoru pravilnosti in smotrnosti porabe sredstev proračuna in zaključnega računa proračuna občine Ruše za leto 2020. Tukaj bi vas pozval še ustno o nekih stvareh informirala in sicer 20.12.2021 je potekal prvi krog pogajanj s Petrolom glede podelitve koncesije, postopek se nadaljuje. V Mrliški Bežici bomo umestili cvetličarno. Tukaj smo tudi na spletni strani objavili poziv za ulice v odcepu Lok 100. So že sklenjene pogodbe z izvajalcem in ulica gre v asfaltiranje za sofinanciranje občanov. Potem dokončena sta dva prehoda za pešce, in sicer pri pokopališču in na Gozani. Izvedena je torej novoletna krasitev, naši občani občudujejo. Tečejo vzdrževalna dela, posod, torej nemoteno, kar se tiče ljudskega vrata. Izvedli smo tudi participativni proračun. Izglasovani so bili na področju krajevnega odbora Smolnik in bodo seveda tudi realizirani. Postavitev informativnih tabel s fotografijami v zaselku Blažuta 19, glede na obseg sredstev, ki so predvidene, in sicer 10.000 evrov, bo izveden verjetno tudi postavitev fitness naprav na Smolniku. Potem na področju krajevnega odbora Bezena bodo najbrž izvedeni vsi štirje projekti, in sicer tlakovanje poti med parkiriščem in domom krajanov, postavitev začasne ograje na cesti na Krečevo, postavitev več klopi pri domu krajine Bezena, osvetlitev poti med parkiriščem in domom krajine Bezena, na področju krajevnega odbora Bistrica ob Dravi, pa postavitev zaščitne ograje, ulica pod Vinogradi,
in kot drugo izglasovan projekt, ki bo najbrž tudi realiziran glede na višino sredstev, to je nakup gostinskih senčnikov za potrebe prireditev v Domu kulture v Bistrici ob Dravi. Potem podeljena je bila koncesija za upravljanje z žičniškimi napravami na Arohu. Pridobili smo idejne zasnove za obnovoletnega gledališča, kupili smo zemljišče za potrebe širitve pokopališča, v proračunu imamo tudi povezovalno cesto med Falsko in pa med Knjižičevo. In seveda vabimo vse, ki se želite pridružiti našemu projektu ali pa imate znance, ki bi se želili pridružiti, da se pridružijo našim voznikom, prostovoljcem, prostovoljcem. Tako, s tem zaključujem 19. seje občinskega sveta občine Ruše. Jaz vam želim vesele božične praznike, čestitam vam ob dnevu enotnosti in samostojnosti in želim srečno, predvsem pa zdravo in naj bo seveda tudi uspešno leto, ki nas čaka 2022. Vse dobro.